kraj, aj si ti Gorenjska. Jo, to je nekam nizko. Hm, nekaj bi rabo, samo kaj? Kaj bi pa rabo? Se tudi tebi dozdeva, da so tvoje najljubše skladbe enostavno preniske, da bi jih lahko zapel sproščeno, brez da bi spreminjal akorde, ne bi pa rad preveč izpraznil svoje denarnice. Če je odgovor da, potem je zate kot nalašč, Kapodaster, Flight, FAC, 1. Skoraj raj si, ti Gorenjska, sive gore in zelene reke.